ca sport na pot. U rubriki Bistrička šport na pot vam tokrat predstavljamo mlado keglačico keglaškega kluba Impol, Anejo Kunčič. Keglanje, keglaški klub Impol, torej ženska ekipa, si sestavni del te ekipe postala. Kaj ti pravzaprav pomeni nastop v majici, torej modri majici keglaškega ženskega kluba iz Impol? Torej, s keglanjem sem se srečujem že od majhnih nog, saj celotna družina kegla. Sama sem se pa tudi pred približno 5 leti odločila, da bom probala. Na to sem poskušala približno 1 leto, ampak sem se odločila, da bom poskusila tudi druge športe, če naprimer tudi odbojka. Sama sem se pa potem odločila, da bom pred parimi meseci ponovno začela trenirati in poskušati, da vidim, kam me lahko ta pot pripelje. Samo keglanje mi je začelo postati zelo všeč, saj imam res zelo dobro ekipo, katera me je super sprejela, kljub večji razliki v starosti. Kaj ti keglanje dejansko pomeni v različnih drugih športih, tisti pa v keglanju? Torej, v bistvu samo keglanje mi da neko sprostitev, zabavo, tudi koncentracijo, saj je treba biti zelo skoncentriran. Kaj na tvoje nastope, torej na tvoje udejstvovanje keglanje omenijo, torej sošolci, tisti prijatelji? Torej, zelo mi je všeč, da sem poskusila nekšen malo bolj drugačen šport, lahko rečem, ko se mogoče ne na toliko mladih odloči za njega. Sami me pa tudi zelo spodbujajo in navijajo za mene, da bi čim dlje prišla. Kako osebno kot mlada kegljavka torej gledaš na razgibani šport v Slovenski Bistrici, kako bi ga dejansko ocenila, kako ga vidiš ti? Ja, za moje pojme je zelo dober, saj imamo veliko dobrih vrhunskih športnikov, kateri so na različnih tekmovanjih, na različnih nivojih, tudi različne starosti, saj so tudi nekateri na olimpijskih igrah. In kako si začrtala torej tisto tvojo športno pot, mi smo jo imenovali Bistriška športna pot? Torej, upam oziroma želim si, da bi bila čim bolj uspešna, z čim manj poškodbami, čim večjimi nastopi in dobrimi rezultati. Sama ta rubrika mi je pa visoko všeč zaradi tega, ker se mi zdi, da se na tak način spodbuja šport, ne samo v Slovenski Bistrici, ampak tudi v okolišu, ker se mi zdi dobro, da se mladi ter tudi starejši ukvarjajo z športom.